Večer. Preden začnemo, veš, kaj sem se zmeraj spraševal? Veš, da obstajajo ljudje, ki v resnici nosijo tako kravate? Ste videli že kdaj? So. Največkrat tudi rdeče. In ko gledaš tako kravato, ne? Recimo, da vidiš človeka, ki ima tako kravato. To si nekaj moreš misliti, poleg. To je... Zato, ker veš, do kje ona visi. Mislim, ona je... To, jaz ko vidim tako kravato, si rečem, stari, kak gre on scat? Res, mene tehnično to zanima. Ali on drži kravato, pa njemu nekdo tiča, ali on da kravato nazaj, pa drži tiča, samo pogledat ne more, ker mu frizura se odpre. Stari, ni enostavno, ne. In v vsakem primeru je tak, spoštovano občinstvo, pa jaz nisem prišel sem grdo govoriti, prosim, ne me na robe razumeti, jaz sem zelo hvaležen, da ste me sprejeli kot ekonomskega migranta. V Ljubljani, 2 ure sem se vozil, 4 ure, pa pol sem čakal in čez 20 minut je deadline, zdaj že čez 17 minut in 48 sekund bom jaz tu doživel srčni infarkt. Pred vami boste videli, kako to zgleda na deskah, ki pomenijo življenje. In htel sem povedati naslednje, ne. Dokler človek ni predsednik Amerike, ne, pa mu kravata tak visi, si ti za njega misliš, da je fukjen. Oprostite izrazu. Poznate besedo fukjen? Ker v slovarju slovenskega knjižnega jezika je namreč ni, ne, besede, ki se kar dosti uporablja, ne. Recimo, če na Štajerskem stopnjuješ dobro. Ne? Čuj, kak je bilo? Dobro. Čuj, kak je bilo? Pa kaj si ti nor? To je boljše od dobro. Čuj, kak je bilo? Pa ti si fukjen. To je, se pravi, najboljše možno je fukjen. Tako da, če boste prišli kdaj na Štajersko, pa to pa bi radi komu dali kompliment, spoštovano občinstvo. Poglejte mu v oči, pa se mu nasmejte, pa rečte, fukjen si. Veš, kak si ti fukjen, pa ti si tak fukjen, da, glej. Mislim, lahko bi se pisal fukjen. Naprimer, vidiš, ker ne, v Sloveniji je vse drugačne, kot marsi kje druge, ne, Slovenci smo zanimiv narod, ne. Mimo grede, drugega je bila svečenca, je bil kdo? Na svečenci. Na skoku, kurantovem, v Markovcih, je bil kdo? Ne hodite? Kuranti pridejo, kaj je v Ljubljano? V parlament malo grejo, na kratko, ker imajo po ceni kavo, pa pljunk, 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 pa domu. Spoštovano občinstvo, mi, ima kdo doma televizijo? Ja, ne? Gledate? Ok, ste videli po televiziji, da se mi zdaj bojimo neke domnevne islamizacije, pa to? Da se najkrat več ne bo svinskega jeli, pa najkrat se več ne bo pilo tu, ne, kar ne bo se, ali kaj? Zakaj ne? Ja, nekdo bo prišel, ovi bojo prišli, pa rekli ne, mi mu pa rekli dobro, ja, te pa ne. Kaj? Ste gledali po televiziji? Neki mi se njih bojimo, pi... Trno, stari. Oprostite, zrazu, nisem prišel sem grdo govoriti, ne, mislim, res ne. Ne, res ne, ampak čaki malo, stari moj. Kuren, ti so vuni, gospa, tu ni več. Ste videli, kak je pobralo sneg v enem dnevu? Kaj ti misliš, da je to? To je kurent, samo kurent. Kurent je edini lik. Čakaj, da gremo na islamizacijo. Ok, skratka, islamizacije se mi bojimo. Pravi televizija pravi, da k nam prihaja patriarhatni patriarhat. To je svet, v katerem moški ženski nikoli v življenju ne rabi reči, čuj, kaj bi ti malo tiho bila zdaj. Ker je ona vedno tiho. Ona je tiho. Ona tudi nikoli ne reče, tako naše ženske, veš, ko odprejo omaro, pa je omara tak puna, da jo komaj zapre, pa še pol stvari ima v tvoji omari, in ona svojo prepuno omaro odpre in reče, nič nijam za vleč. Veš, to se tam ne zgodi, ker ona je prvič tiho, drugič pa vsaki dan isto oblečena, stari, kaj zdaj? Mislim, praktični so, ne? In zdaj se mi bojimo tega, da bi k nam prišlo to, da mi svinskega ne bi smeli jesti mimo grede, pa nam ne povejo, da lahko imaš več žen, či češ? Da ko ti prva opeša, lahko mladi rečeš, hopa, idi, gospa, ne mre prijet, ajde, gremo malo, pomagaj. Vse vas lahko imam vse enako rad, glej, ker ljubezen se množi, da ne ta mislila vidva mladi par, da lahko ima človek samo enega človeka rad. Glej, ker ljubezen se množi. Vse, ko sta dve, nima vsaka pol ljubezni. Vsaka ima celo ljubezen za sebe, samo malo drugačno, odvisno tega, koliko je stara.
ker so različne potrebe tudi, ne, pa se nisem prišel tega povedati, ne, veš, kaj človek je 20 minut pred smrtjo, mu ga malo, 20 minut pred smrtjo nisi isti kot 20 minut po rojstvu, ne, ker ko ti veš, ki je deadline, spoštovano občinstvo, ko ti veš, ki je konec, ko veš, ki je konec, fertik, cvik, ko bo prišel do tja, cvik, gotovo, takrat rečeš, kaj bi te zadelo zadnjih 20 minut življenja? Kaj bi te delo? Ja nič, daj gremo se meniti. Skratka, mi se bojimo islamizacije, ki prihaja. Zato, ker to je patriarhatni patriarhat. Mi imamo matriarhatni patriarhat. Pri nas moški vozi, ženska pa govori v avtu. Kako to voziš, da smo šla v doma, meni to se piha, za mi dol piha, za mi gor piha, za kaj je mrzlo, pa zdaj smo šla prej v doma, pa kak je avto to je, da se ne bo zagrel, pa kako tu sem vozila, pa jaz se nisno bula, da bi mene zeblo v avto, za mi pa gor piha, ja ne, za mi pa dol piha, to bi ne mre pihat, ker se nisno bula, jaz sem se bula, ki boš parkiral, da ne več dalje šla, te pa ti mene daj pred vratami vun, te pa ti idi parkira, te pa ti nazaj pridi, te pa priješ nazaj, ki si bil tako dugo parkiral, atrma, zumeš ono, in ona okolim, čak i malo.